Čas karantene marsikje izkoriščajo za pomladansko pospravljanje. Nered in odvečna navlaka, vam je kaj znano? Hitro se lahko nabere že v sobi, kaj šele v shrambi, kleti, podstrešju ali na domačem dvorišču. Ni pa samo dom tam, kjer sem doma. Doma sem in smo tudi na naši zemlji. Pri Mepiju si med drugim prizadevamo za čisto okolje. Zato stopi korak ven in preveri, kakšno je stanje v tvoji okolici. Odpadki in smeti sodijo v koš in ne v naravo. Mepijevci si vsako stvar znamo narediti zanimivo, tudi pobiranje smeti. Zato izkoristi priložnost za prijetno druženje s prijatelji v domačem okolišu. Bodi si v mestu ali v naravi. A tudi ti čakaš na čistilne akcije? Zakaj bi? Vzemiš svojo vrečo, pod noge in pobereš smeti.